Dobrodošli v novem videu in danes moramo malo govoriti o Bitcoinu. Če niste videli, Bitcoin zdaj zadnje tedne, sploh zadnji teden, full booma, v 9 dneh je Bitcoin zrastel okoli 20%, tako da danes moramo v bistvu malo povedati, zakaj je tako in pa v drugi polovici videa bi rad naredil še tak dosti kratek TA, sam kaj lahko pričakujemo v prihodnosti. No, ampak najprej v bistvu, če povemo, zakaj BTC toliko booma zdaj zadnji teden, je to probably zaradi ene novice. In sicer končno je nek tak realno upanje, da bomo dobili BTC ETF. In v bistvu, da bo pač bolj specifično, da bo Bitcoin ETF, Bitcoin Spot ETF bil končno approved. Zato, ker je tokrat za Bitcoin Spot ETF zaprosilo podjetje BlackRock. Zdaj, če ne veste, BlackRock je v bistvu eno izmed teh podjetij, ki se jim velikokrat reče, da pač ownajo vse, da imajo v lasti vse. BlackRock ima pač pod sabo v managementu, mislim, da 10 trilijonov dolarjev, pač neko nepredstavljivo cifro, a ne. In ja, v bistvu BlackRock je kakor investment company, a ne. Nudi te investment servise, kakor so ETF-i in tudi ostale stvari. In tudi če boste pogledali, večina podjetij, pri public traded podjetjih lahko pogledate, zelo velikokrat je BlackRock med, ne vem, top 5 holderji ali pa celo top holder takoj za ownerjem, mislim za ustanovitelji pa temu, a ne. Tako da ja, v bistvu BlackRock, kaj je zanimivo tukaj pri BTC ETF-u je, da ima BlackRock zelo dobro zgodovino, zelo dober track record, kar se tiče ETF-ov, pa koliko jim odobrijo. In sicer BlackRock je v preteklosti zaprosil že za 575 ETF-ov in zavrnili so jim samo enega. In v bistvu še ta eden je bil non-transparent ETF, to je bilo leta 2014, non-transparent pomeni, da pač pri temu ETF-u ne bi rabili javno povedati, kaj kupujejo pa kaj prodajajo. In ja, tudi to so pol v bistvu, tudi to so pol kasneje že odobrili, tako da za ta video v bistvu lahko nekako rečemo, da ima BlackRock 100% track record in veliko folka misli, da pač bojo BlackRocku odobrili tudi Bitcoin ETF. Je pa res, da v preteklosti je zelo veliko podjetij zaprosili za ETF, za Bitcoin ETF, sploh v tistem bull runu, če se kdo spomne, 2021, pač ko je bil Bitcoin najvišji, se je ful govorilo o spot ETF-u in da ko bo to odobren, bo pač Bitcoin prišel na 100k. No, iz tega ni bilo nič, vse so zavrnili, trenutno nimamo Bitcoin ETF-a, v bistvu imamo Bitcoin Futures ETF, nimamo Bitcoin Spot ETF-a, to je pač razlika. Zdaj, če vas več zanima o temu, pač BlackRock je zaprosil, še par drugih podjetij je zdaj zaprosil, zatem, ko je BlackRock, ker če bojo odobrili BlackRock, bo najverjetneje tudi zelo veliko drugih podjetij zaprosili za ta ETF. Lahko si date na pauzo, preberete ta članek, če vas več zanima. Ampak ja, v bistvu kaj je sploh fora Bitcoin ETF-a, zakaj je to tako dobro za Bitcoin? Fora je, da bi Bitcoin ETF najverjetneje omogočil zelo več ljudem, da bi lahko investirali v Bitcoin, ne bi se rabili zajebavati s temi exchangi, vsi vemo, kako je bilo lani s tem, ne bi jih rabili skrbeti, a je pač njihov kripto varen ali ne. Mislim, če bi hoteli, da je varen, ga itak mora iti na wallet, ne bi se rabili zajebavati z walleti, s temi nekimi phrasi pa to, ki si bi jih mogli zapomniti. V glavnem, vse te stvari, ki mogoče kakšnega odvrnejo od tega, da bi kupil Bitcoin, so pač z ETF-om dosti rešene, zato ker je pač isto, kakor da bi kupoval kjerkoli drug ETF, Exchange Traded Fund, ali pa kjerkoli drugo delnico, ko smo že pri temu.
tako da na splošno bolj dostopno, bolj safe do neke mere, sploh če ne bi imel Bitcoina na svojem walletu, ker najverjetneje, če odobrijo pač ETF, bo to zelo heavy regulated. Glavna ideja je bolj dostopen, investiranje za Bitcoin, najverjetneje končno neke regulacije, pač v tem primeru dobre regulacije po mojem mnenju. In ja, pač pol posledično večji demand, kar pomeni, valjda, da gre cena gor, a ne. In to smo tudi videli zdaj v zadnjem tednu. Je pa to že 28. poskus za Bitcoin spot ETF, in že 20 podjetij je to probalo, in v bistvu vse do zdaj so zavrnili. Zdaj ponavadi traja 240 dni, da se sprejme, ali pa zavrne pač ta ETF. Ampak ja, kakor sem rekel, veliko folka je optimističnih, zato ker je to BlackRock, ker imajo ta njihov track record za njimi. In ja, pač, da če bojo koga odobrili, da bojo BlackRock, se pravi, dosti slabo bi bilo, če jih v bistvu ne odobrijo, pol najverjetneje ne bomo dobili, Bitcoin spot ETF-a še dosti dolg čas. No, zdaj, ko smo malo povedali, zakaj je Bitcoin toliko zrasel v zadnjem tednu, si pa lahko še pogledamo malo na hitrico TA danes. V bistvu že takoj, ko odpremo Bitcoin na one day chartu, lahko vidite, da pač je bil Bitcoin v downtrendu že, kakšne dobre 2 meseca. Lahko narišemo samo en simple downtrend. In dosti očitno pač, da je Bitcoin, da je zdaj breakal ta downtrend, a ne. Kar je pač vedno dobro. Bi se pa rad posvetil bolj na 2 druge stvari. Če ste gledali kaj pretekle Bitcoin analize, so vam, te stvari mogoče znane. In sicer, tukaj imamo en setup, in sicer low volatility, ki jo predstavlja tale indikator BBWP, in pa pač ke je low volatility, kar pomeni pod 15 percentilov na temu indikatorju, pa lahko pričakujemo pač neki večji premik, in pol si lahko pomagamo s stokasticom, kam bo šel ta premik, v katero smer, a ne. In tukaj smo v povprečju v preteklosti videli povprečno 42% premik s prvo standardno deviacijo 10%. Se pravi, pri teh movih lahko pričakujemo med 20 pa 50% recimo. Vem, da je to kar velik range, ampak, ja. Pa v bistvu pri tehle long tradih je stokastic do zdaj vedno pač imel prav, in stokastic je trenutno obrnjen na gor. Dajmo si v bistvu pogledati, do kam bi šel ta premik, če bi uporabili, povprečje, se pravi 42%. Bitcoin pripeljali tam na 35,000. Če pogledamo prvo standardno deviacijo 32%, ja, bi prišli na okoli 32-33,000. In ja, v bistvu, če bi videli neki crazy večji premik, 52%, bi lahko prinesli Bitcoin vse tam do $38,000. Ja, v bistvu smo pa še nekaj videli ta teden, tudi to smo že gledali v preteklih analizah, in sicer weekly Gaussian channel. Bitcoin izgleda, da bo danes je nedelja, da bo closil nad to zgornjo črto, kar je v bistvu, pač to je bilo v preteklosti vedno dobro, v bistvu vedno razen tukaj, to je bilo leta 2020, ke je bil pol pač ta pullback, za malo cajta je prišel nad to zgornjo črto, ampak načeloma, je drugače vedno po temu, ke je prišel nad to, ke je closil nad zgornjo črto, je vedno sledil neki večji premik na gor, a ne. No ja, in v bistvu, kaj lahko pričakujemo v naslednjem
ne vem, mesecu, v naslednjih 2 mesecih. Pač je glede na te dva indikatorja več vrednosti, da bo Bitcoin nadaljeval ta move na gor. Zdaj rad bi opozoril, to so verjetnosti, tako kaže tukaj pač, kako je bilo v preteklosti. Noben indikator ni zavedno 100%. Ampak ja, v bistvu, če gledamo verjetnosti, se mi zdi, da je več možnosti, da Bitcoin nadaljuje ta move. Zdaj, tukaj je povprečen premik pol do naslednjega tazga major higha, 45%, ampak jaz ne bi dajal ful veliko na to, zato ker je bilo v preteklosti tako 5 primerov, ko se je to zgodilo, ampak če bi Bitcoin šel tkle do 45% gor, bi to prineslo Bitcoin pač nad 40,000, tako na 42,000. Tako da ja, to se mi ne zdi, da pač, da se bo zgodilo zdaj v kratkem. A je možno to letos? Ja, probably je možno. Ampak bi tukaj še v bistvu opozoril, da kljub temu, da ko prečka to zgornjo črto, gre ponavadi na tak dosti lep run, se pol v bistvu skoraj vedno zgodi tudi, da Bitcoin dropa po tem, kakor smo videli recimo tule, ponavadi dropa in je kar velik drop, ne vem, tam 20-40%. Tako da ja, v bistvu jaz bi tudi na to pazil. Ampak v bistvu bomo to malo več pol govorili, ko bomo bližje temu. Tako da ja, v bistvu bo to za ta video. Zdaj, kar se tiče tradenja Bitcoina, lahko pogledate najin website, kjer je zastonj program na to temo in spodaj je Bybit link. Bybit ima neko promocijo za do 30,000 ali do 5,000 evrov deposit bonusa, tako da si pogledajte to, če vas je zanimalo kaj tradanje. In ja, to je to za ta video. Hvala, ker ste gledali, pa se ga v naslednjem videu.